November 30. 2021 invasion Dragoslovensko občinstvo. Še nismo končali s to zadevo glede izvoza orožja. Glede izvoza orožja na področje Bosne med zadnjo vojno. S to zadevo še nisem končal, še bom meni par stvari pridal, kateri glavna zadeva, katero bom danes omenil tudi. Način, na katerega se je to izvajalo, sem lepo obrazložil glede gospoda Milana Kučana. Bil sem natančen, kakor se je to dalo izvesti. Točen način, na katerega se je to izvajalo, točno kako je šla ta zadeva, kako so te stvari izvajali. Lepš nisem mogel povedati, kakor sem povedal v tem videu, se pravi, glede zadeve, katero sem zdaj obkrožil, lepše, kot sem povedal, kako so te stvari izvajali, nisem mogel povedati. Glede gospoda Milana Kučana. To sem razložil točno sistematsko, kako je bilo. Kup slovenskega parlamenta v to zadevo je noter, ne vem. Vem pa, da me je slovenska policija prosila, oziroma mi je omenila. Tukaj se zdaj pogovarjamo o slovenski policiji. Vem pa, da so mi oni omenili, in sicer naj samo menim, če se spomnite afere Patria, to so bili finski oklepniki, to je bila afera Patria, ne? In tukaj imate gospoda Janeza Janšo, ne? In zdaj tole primerjate, tole izjavo, katero bom naredil zdaj, boste primerjali s tem tukaj, ne? Z gospodom Milanom Kučanom, Janšo, kako je ta slovenski parlament, vse to, kako je, kako so oni delovali, kako oni delujejo, in boste to zadevo primerjali z zadevo Patria, v katero med MK Ultra postopkom sem bil jaz osebno, a razumete, jaz osebno sem bil spet upleten, spet sem bil jaz tist, katerega so potrebovali, da bi gospodje zaslužili še in še in še in še, ukradili še evro od slovenskih davkoplačevalcev. Tako je bilo med MK Ultra. Ja, jaz sem bil spet tist, ki je bil prodajalec. Še enkrat te bomo rabili. Vedno je bilo, še enkrat te bomo rabili. Pa, ki so zaključili postopek, je bilo pa tako kot hvala, da drugič, v bistvu v takem smislu. Ne, ni bilo hvala. Ampak je bilo malo drugače. Vendar, tako je bilo, ko sem bil zdrogeran glede te zadeve Patria. Ja? In še enkrat bom poudaril, to zadevo mi je prosila slovenska policija, naj omenim to zadevo. Se je pa zgodilo, da sem imel tukaj, mrtvi poet je bil moj nik, ne? Se pravi, mrtvi poet je bil, vse so me zbrisali dol v redu in so gledali na RTV Slovenija moje poglede in ko so dal ven tole zadevo tukaj od Patrije, od teh oklepnikov tukaj, se je pa pač tako zgodilo, da so moji pogledi iz realnosti bili popolnoma drugačni od tistih pod MK Ultra in tisto, kar se je zgodilo potem v realnosti, sem pa protestiral proti nakupu teh oklepnikov in na njihovo presenečenje. No, tu je izgleda, kaj je bilo to 2008. No, mislil sem sicer, da je prej tole bilo, ampak ok. Sem pa protestiral proti tej zadevi in veste, kako je bilo? Tele gospod je tukaj slovenski v parlamentu z gospodom Kučanom, z gospodom Borutom Pahorjem, z gospodom Janšotom na čelu niso mogli uresničiti. Ni bilo nikogar, ki bi jim kriv rit.
Se prav tisti ta glavni, ki bi spet bil, tisti spet izgovor ni bil in posledično prodaja teh oklepnikov je bila ustavljena, namesto tega so začeli, so se gospodje presrali, pa so začeli drug drugega loviti s temi oklepniki. Tako, samo to, da je jasno, da to je bila popolnoma identična situacija, tisti predhodni. To je bilo v bistvu Milan Kučanova ponovitev tele zadeve tukaj. Veste? To je bila ponovitev te zadeve tukaj. To je bila afera Patria. In afera Patria mi je padla hudo v vodo. Tisto, kar so oni govorili občinstvu, se pravi publiki, tisto, kar so oni interpretirali, da je moj pogled, da sem jaz tisti, ki zahteva, da se kupi od Finske orože, tisto jim je pred publiko, pred Slovenci, pred Slovenkami, takole jasno in očitno je padlo v vodo. In zdaj ta pogled, takrat, ko nisem bil zdrogeran, s tistim pogledom, ko so me imeli zdrogeranega, je bil popolnoma kontroverzen. Čist popolnoma drugačen je bil. Ni imelo popolnoma nobene skupne vsebine, ničesar ni imelo. To je bil v bistvu pogled iz realnosti, katerega sem jaz odražal. Na afero Patria sem jaz zahteval, da se da preiskava, da se te ljudi, ki so v to prodajo tega orožja, da se jih pregon kazensko. Je bil čist popolnoma drugačen od tistega, kar sem jaz govoril, da je treba narediti pod MK Ultra. In tukaj so se osrali, da so zadevo ustavili. Ja? Še enkrat, to sem naredil zaradi tega, ker me je prosila, naj naredim, slovenska policija naj to stvar naredi. Da boste vedeli, kako se slovenski parlament, politiki, na kakšen način so se okoriščali. Mene osebno, ja, meni so uničili 30 let življenja. Na psihiatrijo so mi dali. Uničili so mi življenje, so mi spremenili v prah. November 30. 2021 in upam, da bo slovenska policija uspešno zaključila operacijo lova na kriminalce, ki so potegnili noja ozemlje bivše Jugoslavije v nekaj drugega. In so tudi tukaj iz Slovenije imeli, je bilo veliko za opraviti s tem, kar se je naredilo, oziroma vse, kar se je dogajalo tam po Bosni. Hvala lepa za ogled tega videa.